Predstavitev vozila Audi RS6, letnik 2021, s 73 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec odlično ohranjen. Zadaj levo blažilnik in zračna blazina v odličnem stanju. Zadaj desno blažilnik in zračna blazina v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo manšeta, blažilnik in zračna blazina v odličnem stanju. Spredaj desno manšeta, blažilnik in zračna blazina v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila z manjšo površinsko praskico. Odlično ohranjen. Spredaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju z manjšo površinsko praskico. Letnik 2022 s 6 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2022 s 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila odlično ohranjen, že zameščeno vlečno napravo. Zadaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2022 s 6 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2022 s 6 mm profila.